peta reprezentanca, Tine Urnovac, glede to, da si bil ti prvi tukaj, ko so bila igrišča narejena, takrat je bilo evropsko prvenstvo, under, koliko je bilo? 18. Takrat vse na hitro narejeno, zdaj pa, bom rekel, nek beach camp, kjer je vedno več mladih, kako bi ti ocenil to zadevo? Jaz sem zelo vesel, da vidim, da se dela na odbojki na mivki, da se je začelo že z mladim, kar v Sloveniji do zdaj še sploh ni bilo in da se v takem številu, da so se udeležili v takem številu na beach campu, sem zelo vesel in je to zelo dobro za Slovenijo in za odbojko na mivki. No, ne povem, da je Tine Urnovac bil med drugim, glede na to, da ga vsi poznamo iz dvoranske odbojke, tudi svetovni prvak do 19 let. Res je. Z Nejcem Zemljakom, tudi zdaj delamo v vsej tej smeri, da se najde kakšen naslednik, pa upamo, da mogoče celo skozi beach camp, ki ga imamo tukaj.